Danes bi pa rada z vami podelila nekaj o mojih procesiranjih, kako potekajo, kaj se mi dogaja, kaj naredim, da pridem ven iz kakšnih težkih občutkov. Saj tako, navzven bi rekel, ni nič posebenega, ampak ko sem pa v procesu noter, takrat, ko še ne vem točno, za kaj gre, je pa lahko zelo zoprno, a ne? In brni, tako kot zdaj, če slišite tukaj v ozadju, tako znotraj mene brni. Seveda je vse z nekim namenom, a ne. In zdaj v teh 32 dneh razsvetljenja sem rekla, da se vam bom podelila v vseh barvah, a ne, tudi takrat, ko nisem najbolje. En proces bi z vami rada podelila, ki mi je v bistvu ena oseba pritisnjena na mojo lastno vrednost. Nisem vajena, da se ljudje z mano tako pogovarjajo. V bistvu je bila dosti tako malo nesramna, malo je pritiskala tako iz nekih občutka, da pač ona to more, ker je to njena naloga, a ne. Ampak moram reči, da jaz odkar, ko sem bila zdaj samostojna podjetnica, smo se zelo veliko učili in tudi podjetniki, te uspešni podjetniki, govorijo o tem, da je zelo pomembno, kakšni so odnosi. In na primer v podjetju, a ne, to se zdaj ni dogajalo v nekem podjetju, ampak sama sem veliko se naučila od tega, kako je treba pristopati do ljudi, a ne, na kakšen način in tako. In me je ta oseba kar precej šokirala. Moram reči, da sem bila najprej zelo jezna in najprej tisti ego v meni se oglasil. Kaj boš ti meni, kako se boš ti z mano pogovarjal, kaj je s tabo, a ne. In potem sem si mogla priznati, da me je prizadela, a ne. Ker sem še vedno se ukvarjam s svojo empatijo, ki ni okej, a ne. Ker če si ti empatičen, to ne pomeni, da si oseba, ki ima srce, a ne, ampak preveč dobro zaznavaš druge in sebe daješ v bistvu, pomanjšuješ se, a ne. Tako da to ni glih okej. Jaz se bom obrnila. Dobro. V bistvu empatični ljudje vedno nastradamo, ker nekako hočemo vse poravnati, a ne. Namesto, da bi bili v sebi, začenjamo ravnati energijsko in sebe potem dajemo v nič. In to druge energijsko pač znajo, nezavedno seveda, izkoristijo to našo odprtost, čutnost, kakorkoli že lahko temu rečemo. In na koncu mi vedno takrat, ko potegnemo, ne. In to se jaz zdaj učim, da ne delam več tega, ker imam iskreno povedano dovolj. Dovolj tega v bistvu, da bom šla kar nazaj. Tukaj iščem zdaj miren kotiček. Dovolj, da sem jaz tista, ki vedno moram vse urejati, a ne. Jaz moram gledati, kdo sem, kaj sem, oziroma ne, gledati si ogledala. Ja, saj si jih pogledam vedno, ker vedno mi, če me nekaj prizadene, vem, da mi je v opomin, a ne. Ampak vseeno se obenem učim, da sem postavljena v sebi. Se pravi, jaz ne rabim pripravljati nobenih energij, ko pridem nekam v prostor, a ne. Ampak to pa delam, a ne. Zelo dostikrat naredim to čisto avtomatsko, a ne, ker sem se mogla zaščititi včasih kot otrok, a ne, in sem mogla najprej prečekirati vse, če je vse okej. In tam, kjer ni bilo okej, sem hotela nekaj urediti. No. Zdaj gledam tako, ko pridem v prostor, da iščem osebe, ki so pozitivne, ki so nasmejane, radostne, a ne. Prej sem pa vedno iskala neke ljudi z ranami, da bi jim pomagala, da bi se pogovorili in tako, ampak to je bilo vse v bistvu iz te moje notranje ranjenosti. In to sem zdaj začela zavestno umikati iz svojega življenja, ker vidim, da mi ne koristi nič, a ne, nič. Torej, ta proces se je zdaj zgodil, znotraj mene je bilo zelo burno, zjutraj sem se počutila, ko nič kaj dosti dobro, a ne.
kot da sem ne vem kaj naredila. Dovolila sem, da mi je ta oseba prišla do živega, ne. In pa sem vitek vem, da je vedno lekcija zadaj, ampak vseeno sem rabila par dni, da sem si končno priznala, da me je ta oseba prizadela. In to sem ji potem tudi v meditaciji povedala. Pa ne v smislu, ti si kriva zato, ker si me prizadela, da se jaz zdaj tako počutim, ampak samo, da ta način, ki ga je ona do mene uporablja, da ni okej, oziroma mi ni bil všeč in da me je prizadela, a ne? In da sem bila zaradi tega zelo žalostna. In tukaj pa moj prostor, poglejte. Se sprehajam po Kopru. In ja, se pravi, oddihala sem tudi svoj del, kjer sem videla, da sem preveč osebno vzela, da sem naredila to kot empat, ne, da sem vse hotela pregledati, da sem popraviti hotela. In to ne gre, a ne, to daleč od tega, da je to okej. In zato me to uči, ker zdaj ravno na tem delam, da postanem, tamle se bom usedla pred moj prostor, da postanem, da stojim za sabo, da sem jaz, a ne, in da ne rabim popravljati energij, a ne, tako kot sem to vedno delala. Ni nujno, niti ni potrebno. No, na kar sem, se pravi, ko sem si priznala, a ne, da me je oseba prizadela, sem se še zjokala lepo, moj partner mi je pomagal, in priznala, oziroma začela sem sprejemati ta del sebe, a ne, ki je bil prizadet, užaljen ali kakorkoli. Sem sprejela v celoti, da je tudi to del mene, a ne. Ker en del mene bi rad bil popoln, rad bi bil v ravnovesju, v harmoniji, ampak to ni možno še, a ne. Pač se zgodi, da nisem, a ne, normalno. In potem, dokler se upiram, ti občutki ostajajo in zato potem ne morem iti naprej, a ne. Tako da sem, zdaj, ko sem to videla, ko sem to zavestila, sem se odločila, da ne bom tega več podpirala pri sebi, a ne. V smislu, da sem kar v teh obsojenih nekih skritih, tihih v ozadju, a ne, do te osebe, ampak sem samo sprejela, prizadela me je ta oseba, oseba me je prizadela. To mi je bilo v bistvu težko priznati, a ne. Tako da potem, takoj, ko sem to naredila, se je energija spremenila za 100%, a ne. In tudi tako okolica se je name začela odzivati drugače, prav vidno, a ne. Jaz sem nekaj spustila in okolica se je tudi sprostila. Tako da sem v bistvu zdaj šla čez ta en delček moje lupinice oziroma olupka od čebule, a ne. Nekaj sem spet odprla, nekaj sem ozavestila še malo globje in zdaj gremo naprej. In potem sem začela dobivati prav tisti dan tako lepe odzive iz okolja, notranje sem se sprostila in umirila in v bistvu mi je to ful vredno, a ne. Seveda, vem, da bo, komarji, vem, da se bo še to dogajalo in na srečo imam orodja, kako si pomagati pri tem, da ne ostajam nekje v nekem notranjih bitkah in kriganjih s tisto osebo, na primer, a ne. Ker to se radi pol dokazujemo, ker avtomatsko bi hotel, a ne, ti si tak pa tak, zakaj si tak, bla, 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 ne. Ker si je tako težko priznati, da te je nekdo prizadel, a ne. Tako ego deluje, a ne. Tako da, evo, sem hvaležna za to izkušnjo zdaj. Malo me je morila, ampak tako v bistvu grem naprej lahko in tudi sebe osvobajam od nekih pričakovanj, a ne.
kar je tudi zelo pomembno, ker mi vsi imamo neka pričakovanja drug do drugega in na ta način, ko se zgodijo take stvari, se ta pričakovanja sesujejo v prah, ne? In potem si ti spet greš znotraj sebe nazaj v sebe in si na ta način ohraniš lastno integriteto, ne? Seveda se je to zgodilo tudi zato, ker sem jaz imela do te osebe pričakovanja, ker nekako gledaš skozi svet, skozi svoje oči, ne? Jaz rada pohvalim tudi ljudi, seveda je kdaj komu treba tudi mogoče kaj povedati, kakšno kritiko, ampak zdaj je treba imeti občutek, ne? In jaz želim biti, da ne bom dovzetna za te, da bom kritiko z lahkoto sprejela, da jo bom sprejela kot konstruktivno, da me ne bo potem potlačila dol, ne? In da se bom jaz pol sprašvala, ali sem res tako slaba, zakaj sem taka, ne? Pa vse, to so take malenkosti, veste, to niso zdaj neke večje stvari, sploh, ne? Saj glih zato je to zanimivo, ne? Ker v teh malenkostih se skrivajo podrobnosti in tukaj raste potem zavest, ne v tistih večjih stvarih. Mislim, tiste večje stvari tako že si zdavnaj opustil sploh, ali pa sploh jih nisi nikoli delal, ne? Govorim te slabe strani naše človeške, ne? Tako da tukaj se pač učim spuščati vsak delček in majhne stvari, ker so pomembne in ker si želim iti naprej, ne? Želim živeti v svetlobi, želim živeti v radosti in tako, da so moji dnevi izpolnjeni, ne? Ne, da se pa ukvarjam samo s tem, kdo je kaj komu rekel, pa zakaj, ne? In tukaj se pa vidi naša fluidnost tudi, ne? Koliko hitro znamo spuščati, ko pride do takšnih stvari. Jaz včasih znam hitro spustiti, včasih pa tudi ne? Včasih pa tudi držim, zato ker je to pač povezano z neko mojo rano iz preteklosti, iz mojega otroštva ali kakorkoli. In moram najprej potem to predelati, ne? Tako da je to v bistvu en tak normalen proces, ko pri človeku, ne? Da gremo čez to in potem pridemo svobodnejši ven iz tega, ne? Ja. Ja, to sem hotela se podeliti z vami, no. Se kar dogaja mi zdaj pred 50. rojstnim dnevom, dogaja se mi že celo leto, no, veliko stvari. In vem, da je to samo dobro zame in spremembe, velike spremembe v poslanstvu, na poti, v življenju, no, tako da se trudim, da nekako sem usklajena s sabo in da to sprejemam tako, kot pride, a ne? Ker je včasih res kar težko kaj spustiti. Si mislim, kakšna trma je čas zadnji ali pa kakšni upori, a ne? Mislim, res prav si mislim pa, kaj je tega treba, ne? Kaj je tega treba, ko bi lahko ful fajn živela, ne? Brez vsega tega, ne bi spustila, v minuti bi lahko spustila. Ampak ne, se držiš, vlečeš cel life, a ne? Joj, kakšni smo ljudje, res smo hecni, no, po eni strani. Ampak ja, to pa je pot, ne? Zato pa obstajajo različna znanja, obstajajo orodja, obstajajo filozofije, duhovni nauki, a ne, da ti pomagajo. Pri tem, ne, opustiti ego, spustiti pričakovanja, sebe zasidrati, ne, v tukaj in zdaj, če hočemo tudi tako, ne. Ekala, bodite fajn, lepo se imejte in jaz vas pozdravljam iz čudovitega Kopra. Danes je čudovit dan, kot vidite, a ne, malček piha, ampak je ful lepo. Uživajte zdaj tele zadnje dni poletja, ker potem prihaja jesen in pobiranje naših sadov. Seveda pa septembra pa zdaj pa jaz praznujem, a ne, ker je to pa ful pomembno. Malo heca. Lepo se imejte. Rada vas vam, objemam vas. Čau, čau.